Sedaj pa v našem studiu pozdravljam hipnotizerja in hipnoterapeuta Božidarja Grilca in pa našo posebno gostjo Leo Voronšek. Lepo pozdravljena oba. Pozdravljeni. Ja, naj povem tudi to, da je Lea danes prostovoljno pristala na to, da se bo skupaj z Božidarjem demonstrirali, kakšno je hipnotično stanje. Lea, a vas prosim, je kaj strah? Nič. Nič? Čist nič, ne. Aha. Že prej sta pač imeli eno preizkus, ja, ne? Kako v bistvu ta zadeva poteka? Ja, kaj lahko sploh izdate, ne? To je bolj tako, potem, ko pridejo k nam, se poučujejo. Drugače, tehnike so hitre, moderne, to v roku par minut človek že doseže to stanje, kateremu rečemo delovno stanje, da lahko potem izvajamo te spremembe. Eni gre pač malce hitreje, eni malo manj, ne? Eni treba malo bolj porivati, ne? Ampak načeloma hitro, ne? 3-4 minute pa smo že tanko rabimo, pač kjer moramo biti, ne? Veste, kaj mi še povejte, zakaj ne bi se sploh hipnotizirali, recimo, v vsakdanjem življenju ali pa ne vem, ne kako to nam to koristi, ne? Ne, se to počnemo, jaz spremembam ja. naše vedenjske vzorce, recimo, jaz sem nehal kaditi, ne, jaz bom počel samo hipnoze, ja, to je, ja, seveda, ne, en kup ljudi je recimo shujšalo, eni so izboljšali učne navade, drugi so šli roditi otroka, druge so šli roditi otroka, brez bolečinsko ali pa kakšnega zobozdravnika, brez bolečinsko, nisem se dal, ogromno, ne, hipnoza lahko stopi praktično v vsako plat življenja našega, vsakodnevnega, ne. Ja. Obljubili ste nam, da bo zdaj tudi Lea v hipnotično stanje padla. A lahko zdaj to tudi? Če bo dovolila, mislim, da bo. Če bo dovolila. Ja, se pravi, da se nič ne zgodi brez Lejnega dovoljenja. Ne, strogo vedno na dovoljenje gremo. Aha. Ja, vedno na dovoljenje, ne? In potem imamo eno stanje, kad se šika, ne? Tako, ja. Dobro. A vredo, ja? Gremo v akcijo. Ja, jaz veselim dovoljim, seveda. Ok, fino, fino, takole, ja. Dovoljenje za roko imam še vedno. Seveda. Kar počanje si globoko vdahnite, pa izdahnite, pa še enkrat vdahnite in spi. Čist dol. Globlje, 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 čist dol. Tako je. Za vsako mojo besedo dovolite samo sebi, da greste vse globlje in globlje. In globlje, ko greste veliko, veliko bolje, se počutite. To je mehko, mlahavo, popolnoma sproščeno. Slišite samo moj glas, nič drugega kot samo moj glas. In nobeni zvoki okoli vas absolutno vas ne motijo. Slišite samo moj glas, nič drugega kot samo moj glas. Za vsako mojo besedo globlje in globlje. In medtem, ko govorim, dovolite samo sebi, da greste še globlje, tako je. Kakšno vprašanje? Ja, a se sedaj Lea zaveda sveta okrog ja, sebe absolutno, ali absolutno, samo njena maksimalna prasu. Pozornost je proti mojemu glasu. Proti mojemu glasu, to terapeut pač to izvaja, če delamo odrsko hipnozo, je pač tisti, ki je na odru, a ne? A, drugače, je zadeve ne motijo, ne? Recimo, kad človek v enem takim stanju lahko usmerjamo pozornost človeka, ne? Pozornost človeka in to je to, je to, ne? Ja, ona popolnoma se zaveda vse okolje, mogoče celo bolj se zaveda kot pa mi dva, ne. Ja, se ja. Pravi, da se bi lahko tudi z vami pogovarjala, mislim, se lahko pogovarjala ali ne. Absolutno. Ja? Ja, lahko to vidimo. Tako? Ja, lahko to vidimo. Kakšno vprašanje, ne vem, kako se človek, recimo, počuti. Ok, zdaj pa, Lea, zadržite to globoko, globoko hipnotično stanje. Naj telo ostane mehko, mlahavo pa sproščeno, samo počasi odprite oči, pa zadržite to stanje, tako je. Ja. Počasi odprite oči, tako je. Ja. Ok, da ja, to stanje pa še drugače, ne? Aha. Poskušajte nam malo razložiti, kako je to iz znotraj na vzven, kaj se to dogaja, ne? Imam čist prazno glavo, se pravi nobenih misli. To je karakteristika tega stanja, ja? Zelo mi je toplo. To je tudi zelo pogosti pojav. Čutim kri, ki mi teče po telesu. Ja, čisto telo gre dol, ne? To je to, ne? Prijetno je. Pa še, drugače je to stanje recimo dobro za začit, karkoli druzga, ne. Ve pa nekdo, ki doseže recimo tako kvalitetno stanje, kot je recimo naša Lea, ne, potem lahko komot odpre oči pa nadaljuje z hipnotičnim stanjem, ne. Ja, ona še ima notri, ne. Ja, to je to, ne. Kako ja. Pa vemo, da vidve niste zdaj tega nastopa naštudirala, okay, recimo tam pred studijom? Ja, ja, ja seveda, jaz sem jim plačal. Ja. Ja, se pitam, ja. No, pa dajmo pokazati, no, gledalce, da je z Lea v hipnozi. Kakšen preizkus ste si zamislili? Tak, en tak zanimiv, zelo, zelo praktični preizkus. Poglejte mojo roko, gor in spi, čist dol. Globlje, globlje, še globlje. Čist dol. Globoko, sproščeno, popolnoma sproščeno. Tako je. Zdaj pa Lea, jaz sem malenkost ukvarjal tukaj s vašo roko. Karkoli bom počel na vaši roki, naj vas nič ne moti. Ne boste čutili absolutno nobene neprijetnosti, celo obratno. Jaz bom zdaj štel od 1 do 10 in pri številki 10 bo vaša desna roka od komolcev pa do konca prsta popolno, se pravi, anestezirana na bilo kakšno neprijetnost, ne boste čutili absolutno nobene neprijetnosti in z vsakim izdihom dovolite sama sebi, da greste globlje in globlje in globlje. Tako je. Tole me malo sicer skrbi, kar imate v rokah, ja. Tako je. Aha. Dobro, da se jaz ne bojim igel, upam, da ne, tudi ne. Ne, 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 smo že vprašali, jaz sem vprašal ja. Zadovoljeni, sem malenko ste primte.
Tako je. Tako je. No, jaz sem malinko se ukvarjal z vašo desno roko, enostavno ne boste čutili nobene neprijetnosti. Uživajte v vsakem mojem dotiku. V vsakem mojem dotiku. Nobene, absolutno nobene neprijetnosti. Vse globlje, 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 globlje. Ok. Mislim, da ste nas prepričali. Tako, ne, počakamo. Tako. Lepo takole, ta anestezija, ki jo ravno kar preživljate, ko boste čez par trenutkov, ko vam rekel, da odprete oči, bo postala 60-krat globlja. Lepo, zadržite to globoko sproščujoče stanje, pa počasi, počasi odprite oči. Tako, ok, tako. Fakirizem. Ja? Fakirizem, no, tako zgleda ta zadevščina, nič kaj posebnega. Ja. Okay. Tako da je flajšterček ven, ne, potem to je, ne. Tako delamo, recimo, ali pri zobozdravniku. Te zadeve lahko tudi sprogramiramo, ne, da jih človek sam dela, danes je jaz tukaj, ne. Če pa ona en dan želela, recimo, ali roditi otroka pred bolečinskega ektazga, bom že spomagal, tako da bo ona sama delala. Ne rabi mene zraven, ne. Aha, se pravi, da tudi pač lahko tudi praksično to uporabimo. Ja, praksično, zdaj še v hipnozi, ali? Ja, še vedno? Kakšna neprijetnost? Ne. Nič. Jaz se drugače zelo bojim igel tudi. A res? Ja. No, dobro. Od tega trenutka manj. Ok, ja imam štirlitev, levo, ni z roke, ne? Ne, nič kaj tazga. Zdaj, ne vem, koliko časa imamo, jaz lahko to tudi na sebi pač pokažem, ne? Ker to se da sprogramirati, ja, tudi na meni. Edino, če bo kdo bil pripravljen, da mi sam kožo drži, pa dejstvo sam naredim, ne? Če je to zanimivo, samo nevisno, koliko časa imamo, ne? Veste, kako to ne bomo mogli, po mojem, še naslednjič, ne? Smo še kdaj dobili, dobro. Tako se bomo še kdaj dobili. Morava še, Leo, tudi izbuditi iz hipnoza, ne? Bo te to naredili, ja. Bomo tudi to naredili, tako, paš, kar narediva. Narediva? Narediva, tako, ja. Počasno zopet globoko vdahnete. Spi, čez dol. Globlje, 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 še globlje, še globlje. Tako je. Zdaj, čez par trenutkov vas bom jaz potegnil ven iz hipnotičnega stanja, lahko normalno držite ravnoteže, sedite, pa držite ravnoteže. Čez par trenutkov vas bom jaz potegnil ven iz hipnotičnega stanja, ampak na vaši desni roki še dolgo časa po tistem ne boste čutili nobene neprijetnosti. Skratka, uživali boste v vsakem dotiku, svojem ali pa bilo katerem drugem, ampak neprijetnosti pa ne boste čutili absolutno nobene. Počasi, počasi bom štel od 1 do 5. Pri številki 5, popolnoma budna, sveža, spočita, absolutno nobenih neprijetnosti in dobro počutje. Dobro počutje. 1, počasi, počasi napuščate to prijetno, globoko sproščujoče stanje. Lezete vse bolj in bolj navzgor. Počutite se dobro, sproščeno, umirjeno. 4, absolutno nobenih neprijetnosti. Velik nasmešek in 5, popolnoma budna, sveža in spočita. Samo malo držite gor tole. Krasno. Najlepša hvala obema, ker ste bila v našem studiu. Enako. Zelo zanimivo, ne? Pa spomabimo še kdaj. Tako hvala, ker ste bili, da ste se z nami sprehodili po labirintu. Poti v življenja so včasih zavite in nejasne, vendar pa skupaj vedno lahko najdemo izhod.